Smo seveda pred trenutkom odločitve, bi dejal Čap, smo tudi pred referendumom, ki se bo zgodil ta teden. Moram povedati, da smo na Ministrstvu za kulturo zelo trdno in dobro ekipo znotraj direktorata za medije, mimo grede, da ne bom izpostavila samo tega direktorata, izjemno kvalitetni potencijali kadrovski in vodstveni so tudi na direktoratu za dediščino, direktoratu za umetnost in razvoj in direktoratu za razvoj in evropske zadeve. Skratka, na Ministrstvu za kulturo smo pripravili dober zakon. Vsi veste, da ga nismo naredili čez noč, ampak da smo ga delali v dialogu in da smo ga delali skupaj s stroko in da smo ga preverjali vsemi tistimi, ki vedo več kot mogoče vemo mi ali kot ve zgolj en segment ljudi. Predstavili smo ga javnosti, kolikor je bilo le mogoče, predstavili smo pridnosti zakona. Ovrgli smo tudi vse tiste laži, ki jih posredujejo tisti, ki menijo, da na RTV Slovenija niso potrebne spremembe. Mogoče bi to dejstvo, da ne bi se zgodile nekakšne spremembe, odgovarjalo marsikomu, lahko rečem, tudi stari politiki. Nova politika se ne sme ozirati na svoje koristi, nobena politika se ne sme ozirati na svoje koristi, temveč na koristi ljudi. In zato lahko rečem, da je RTV zakon, zakon, ki omogoča depolitizacijo in ki omogoča kredibilen program. Zato verjamem, da naša sporočila, ki so utemeljevala člene tega zakona, so ovrgla tudi tista stališča, ki bi jim lahko rekli trije prispevki k slovenski blaznosti, namreč, da pomeni ta zakon tajkunizacijo, komercializacijo in privatizacijo RTV Slovenija.